pa gledaš? Vsi se nekaj gledam, ampak računam, da mi boš ti povedal. No, kjer je ta hrib? Ajde, Triglav. Skaj, pokaž, kje gremo? Kje gremo? Maja, junija, zaradi enega razloga, ker so tle narcise, ampak zraven je pa tudi ful gužva. In danes, ko so te čudovite barve, jesenske barve, no pa nobene gužve. Pejmo hitro, pridne gužva, pride. Pismo. Okay. Slavko je kar zamudil to lepota, ne? Ja, to moramo povedati. Kaj moramo povedati? Slavci, ja. Slavci je napisal najbolj znano polko na svetu. Terem papam. Ampak Slavci ni šel nikoli na Golico. Amater. Sednih kil zraven. Aha. Kje pa so? Klele so tele kile. Ki niso premier. Ja. To ni več izi. Gremo, čekaj. Kaj pa ti? Lahko poveš. Za danes je bil cel špas v tem, da gremo mi pogledati te naše lepe macesne, ki so za oktober v Visokogorju, pa pač malo nižji, tudi zelo prisotni in so v bistvu razgledi res čudoviti. Ampak je v bistvu že iz štarta oktobra udarila teta zima in so hribi, kakor vidimo, relativno sneženi, predvsem so pa precej poledeni, glih tista zopar na 5 cm debela skorica je. In ni varno. Tako da smo se spravili na malo bolj travnat pobočje, pa bomo te hribare gledali daleč. Dajmo. Minute za geografijo. Evo, da bomo vse vedeli, kje smo. Pred nami je lepa panorama Pojurnicev in tukaj na sredini je itak kralj Triglav. Moje so pa tam na desno je še kraljica Škrletica, Dolkova špica, Križ, Stenar, Bovški gamsovec, levo od Triglava se tudi Rjavinavi, potem je že Pokljuka, tako da tukaj imate vse na dlani. Triglav, potem smo pa rekli. Poje so pa Gamsovc, pa Stenar, pa Križ, pa Razor je zadnji kralj ta velik, ta najbolj snežen. Poje pa Dolkova špica, poje pa ta najvišja, tam je pa Škrletica. Tako da in imate in najvišji vrh Slovenije, pa še ta druga. Najlepša hvala. Odlično. Sam na Golico je treba, pa se vse vidi. A smo prav pometali hribe? A? Aha, a to bi rad dodal. A? Kaj misliš? Kaj pa je zraven Škrletice? Miš ne oko povedal. Prav, da je zraven Škrletice, je pa visoke rukav pa. Ok, ja. Ok, naredno. Čuvaj. Gor je ful boljš hoditi. Ja? Možli malo hitreje dol, da čim pa hitreje minil.